sem enostavno iz spoštovanja do glasbe in do svojega žanra že kot otrok preštudiral čisto vse možne zadeve v zvezi z vsem. Kdo so bili najboljši mixing inženjeri, mastering inženjeri, producenti, kateri bendi so snemali v katerih studijih, s kom, zakaj, na kak način, katere inštrumente so uporabljali, zakaj ta in ta in ta inštrument najboljši zvenil v studiju za ta in ta in ta komad. Na kak način se snema studijski album, na kak način se snema live album v tisoč in eni situaciji. Enostavno, je treba biti ekstremno zainteresiran za to, s čim se ukvarjaš. In to itak na vseh področjih, a ne? V glasbi ali pa recimo v metalu, ki je bil v Sloveniji nezaslišan na način, da je možno v njemu uspeti, se je bilo pa treba v to poglobiti še 10,000-krat bolj, ne 100-krat bolj, 10,000-krat bolj, ne. Oh, I know Tillon's up for the task. You know, we have a very special combination right now of people that are giving their all, and we're working together in a very positive way, like a team, like a sports team. I look at heavy metal a lot like sports, because it is a team sport. And we got a great team. I think we're going to go all the way. I'm predicting 24-0 winning season. Dejansko sem vse bende, v katerih sem igral, torej mednarodne, pa so bili iz Amerike, iz Nemčije, iz Nizozemske, iz vseh teh možnih različnih držav, sem jih poznal kot otrok, torej ne samo po imenu, ampak tudi diskografsko, tudi dejansko po komadih. Od vsakega teh bendov sem vedel pač večino zadev. Ne, da sem bil fan, idolov itak nimam, imam samo ljudi v življenju, ki so ekstremno vplivali na mene. Dejansko sem imel Testament in Pestilence in Doro, s katero zdaj igram, njihove postre sem imel v svojem studiju in v svojih prostorih. Kar se tiče medijev in ljudi, logično mediji servirajo ljudem to, kar večina ljudi hoče. Torej, stari rimski rek kruha in igr drži od nekdaj in gladiatori so na nek način v bistvu bili ekstremni športniki, ki so pač operirali dejansko še z življenjem in smrtjo, kar se sicer zdaj na štadionih in v dvoranah ne dogaja, ampak to je popolnoma isti primer. Enostavno ustvariti, moramo se zavedati, da profesionalni šport dejansko obstaja manj kot 100 leta, v taki obliki, kot obstaja. Definitivno je bilo to ustvarjeno na komercialni in marketinški način, izključno iz tega razloga, da se ljudem zaslepi misli in se jih v bistvu potegne iz njihovega sivega vsakdana, in se jim zaslepi misli s tematikami, ki dejansko nimajo nobenega vpliva na življenje. In šport je serveran enostavno na pladnu v vseh medijih, tiskanih, pisanih, videomedijih, vsa poročila možna govorijo o uspehih in neuspehih športnikov čisto vsak dan in to po 100-krat na dan, na vsakem radiju, na vsakem TV-ju, na vsakem, v vsakih poročilih. Enostavno je malo hipokritično in nepravično pokrivanje tega strani medijev. Zato, ker mediji sami določijo, kaj se bo serviralo ljudem in kaj bo v bistvu jih začelo zanimati. Enostavno telo ne prenese, telo ni ustvarjeno za to, da je v 6 različnih časovnih pasovih v roku 3 tednov. Recimo, mi smo leta 2018 tekom svetovne turneje Steel Factory Tour smo imeli situacijo, ko smo šli iz Amsterdama v Miami na križarko, s kjer smo potovali na Haiti, na Jamajko.
Spravi smo, konc novembra smo šli iz že ful hladne Evrope na 30 stopin v Miami, pol smo šli na 38 stopin v Haiti in na Jamajko, se vračali okrog mimo Kube nazaj v Miami, spet na 30 plus, v roku 5 dni. Tekom turneje, spravi prej smo bili 2 meseca na turneji, to je bila v bistvu ena situacija, ki naj bi bila oddih, ki se je izkazal za vse drugo kot to. Se pravi, smo šli nazaj v Miami po 5 dneh ogromne križarke za 5000 ljudi, a ne, v 12 nadstropjih, kjer smo igrali 3 koncerte z v bistvu 30 največjimi rock bandi na planeto, ne, iz 80-ih. Smo se vrnili nazaj in iz 30 stopin v Miami po Haitiju in Jamajki smo šli na čisti sever Norveške, na takratnih že minus 8. To je bilo v roku 5 dni, se pravi iz Nizozemske, kjer je bilo, ne vem, 2-3 stopinje, smo šli v Miami na 30, 38 Jamajka, Miami in pol nazaj, minus 8 na Norveško. In pa smo bili 2 tedna takoj, potem smo bili v Skandinaviji, se pravi Norveška, Švedska, Finska, torej v Fenu Skandin, pol še na Danskem, prej smo se vrnili na mainland Evropo. Enostavno ni počitka, ni paze, ni zadev, kot si jih večina ljudi predstavlja, ne? Torej ni grupik in 6 litrov Jack Daniels vsak dan. Tudi ko imaš vse to enostavno, po 2-3 mesecih, a ne, ja. Si, lej, v testenci, vse je adio pamet, zato hočeš sam svoje poslo. Mm-hmm. In tudi jaz sem logično leta in leta delal na tem, da prijem do tega nivoja, ampak pol lepo 10-12 letih tega, tudi te 5 zvezdne situacije niso več toliko rožnate, a ne. Si, ko vidiš to, kar mi delamo, ne, smo na 4-milijonskem turbusu dvonadstropnem, kjer imamo vse, bajto, kopalnico, vse. To, da je to največji band na planetu, lahko menim recimo Metallico. In z njimi smo ogromno krat bili v backstage-ih po celi Evropi. So bili namreč totalni fani, predvsem Kirk Hammett od mojega prvega benda, Vicious Rumors. Moj kitarist Jeff Thorpe je zelo vplival v San Francisco na Kirk Hammetta, ko je ta bil mulc, še prednje je ustanovil v bistvu Exodus, torej konc 70-ih. In vedno smo bili njihovi gosti, za nas so poskrbeli in nas tretirali kot kralje. Metallica, celotna njena njihova ekipa in celotna organizacija kot taka je adio pamet, ekstremno pozitivna, prizemljena in poštena grupa ljudi, ki ti v bistvu omogoča, da si part of the family, kadar si z njimi, ali nismo. Tekom leta 2014 smo bili 5-6 z njimi. Metallica je le un next level, ne? Mm-hmm. Ne rabiš biti niti fan, enostavno je ta esenca vsega pa vseh zadev, ki si jih videl skozi cel life, v njih je nekaj čist drugega. Ne? In pozitiva je to, da tudi kot ljudje, ne, torej Kirk in Rob itak, ampak tudi James in predvsem Lars, ki ga ogromno ljudi poznajo čist napačni luči, ne? Moram reči, da je najbolj cool človek možno v vseh pogledih. Če se gre v življenjskih tematikah in pogovori o tem, če se gre v glasbi, ali umetnosti kot taki, tip je največja faca, vsak pogovor, ki sem imel z njim, je bil zelo, zelo, zelo cool. In v bistvu nič od tega ne drži, kar se govori. Ja. Kar itak v večini, the case za večino ljudi. Ja. Ljudje, spremljajte portal Točno to, intervju z mano, Tilen Hudrap, z gospodično Doro iz Hollywood Interviews.
pojdite pogooglati oboje.